Lepo pozdravljam na moje strani. Kot vidite, začenjamo z ljudsko modrostjo. Tole sem vzel iz foruma, kot sem napisal iz Smrnice pač, portala, kjer je bilo pod člankom oziroma intervjujem z kolego Bojanom Rojkom, ki je bil, mislim, da je nekaj teden nazaj in ki je govoril o tem, zakaj je težko v Slovenijo pripeljati pač večje izvajalce, tuje. Je seveda se nabralo dol precej komentarjev, takih in drugačnih, in jaz sem se odločil, da malo to pač izkoristim kot nek uvod oziroma izhodišče za to svoje izvajanje in predstavitev danes. Zakaj? Zaradi tega, ker je očitno pri nas koncertna scena oziroma pač ta ves proces koncertne organizacije bila za eno od tistih panog, o kateri so vsi zelo pametni, zelo mali pa tisti, ki se jim dejansko sanja, pač kaj vse to za sabo potegne in kaj se v tem procesu vse odbija in od česa odvisno. Tako da jaz sem zdaj, da sem pač nekako grobo poskušal skicirati, katere dejavnike, ki vplivajo na to, ali določen izvajalec pride v Slovenijo na odre ali ne, in kaj odzadi in kakšni so rezultati. Še eno ljudsko modrost. Tako da, zdaj sem imel lik priliko govoriti z organizatorjem koncerta Sveža, ki je tik pred tem, da je razprodan, tako da mogoče je celo kaj na tej konkretni ljudski modrosti. Ampak mislim, dosti eksplicitno pač nakazuje, kako si ljudje predstavljajo, da je organizirati določen koncert v Sloveniji. Ne? Tudi ne sam pač ljudje, ki so več ali manj laiki in publika, tudi ljudje, ki so znotraj same scene, ali kot novinari, ali kot akteri na drugih področjih, se dostkrat začude izkazali, koliko malo imajo dejansko poznavanje, kaj se od zadnje stoji in koliko enih stvari vpliva na to, da pač eno zadevo lahko pripelješ v tržišče, kot je slovensko. Zdaj, jaz sem si, predvsem se bomo osredotočil na kriterije, akterije in dejavnike, ki vplivajo na dostopnost posameznega izvajalca, ne samo v Sloveniji, ampak pač globalno nasploh. Ne bom se toliko ukvarjal z produkcijskimi pogoji in zagatami, z enostavnega razloga, ker čeprav je to vsaj polovični oziroma velik del tega, kar stoji za organiziranjem določenega pač koncertnega dogodka, je to koncert, je to festival. Sploh, če je to festival, ta produkcijski del, se pravi, vsa infrastruktura, logistika, okol opreme, okol najemov, ozvočen, prizorišč, ekipe, kolektive, ki stoji za tem, je še toliko bolj kompleksna. Tako da tukaj se bomo predvsem osredotočili na to, kaj vpliva za to, da sploh se lahko pogovarjamo o določenem izvajalcu, artistu, da nas pride obiskati. Zdaj takole, jaz sem za začetek, da bo jasnej, o čem govorimo, kjer nivoju scene, sem jaz poskušal na grobo razdeliti recimo neke nivoje scene, ki so na nek način seveda so podobni, ampak se v enih zadevah pa precej razlikujejo in kar to tudi vpliva na proces pač koncertne organizacije. Skratka, če govorimo o nizkostroškovnem nivoju, underground recimo, oziroma do it yourself sceni, kar ni nujno zdaj žanrsko omejeno na punk, hardcore, metal, bende, to lahko tudi v pač manj znani pač pop-rock sferi,
Gre za to pač enostavno, da so ti koncerti manj stroškovno zahtevni, nimajo toliko produkcijske, toliko produkcijskega pač zaledja oziroma potreb za sabo, tako da bendi tukaj dost sami funkcionirajo kot sami svoji menedžeri, agenti in tako naprej, kar se v določenih primerih potem to ohrani tudi v kasnejših obdobjih, ko recimo bend zraste in pač iz načelnih razlogov ohrani to neko svojo neodvisnost in sami funkcionirajo kot sami svoji pač agenti, menedžeri, se menijo sami za špilje in tako naprej. Skratka, imajo kontrolo več ali manj popolnoma v svojih rokah. Tukaj pač so zadeve dosti bolj fleksibilne, se da dosti hitrej zmeniti, ali lahko pride do koncerta, kakšni se pogovarjajo in tako naprej. In tukaj ponovadi, spoh, ko gre pač za manjše bende, seveda pač je več ali manj je več nekak ponudbe na strani bendov, ki iščejo možnosti špilov, strani organizatorjev, je pa seveda potem spet ocena oziroma pač precenevanje, zdaj, koliko bo ta band resnično, koliko ima potencijala, da privabi ljudi, a lahko sploh stopnino daš za band, pač poljski band, ki ga noben pri nas ne pozna, čeprav je seveda lahko še toliko kvaliteten. Tako da vse te faktori igrajo potem svojo vlogo v končnem rezultatu, a se bo koncert zgodil ali ne. Zdaj, če govorimo pač o sceni elektronske glasbe, kjer je praviloma gre za enega do dva izvajalca z nekaj minimalno ekipo, mogoče tukaj še tonski tehnik, mogoče še vizualist. Tukaj sicer lahko govorimo tudi o zelo visokih honorarjih, seveda tudi največjih, čeprav gre v bistvu produkcijsko, ne nujno za zahtevne zadeve, skratka je lahko DJ dostopen, ne vem, pač je rezident Berlin v Londonu, če ima prost datum, lahko preleti tam sam s svojim tonskim mojstrom, karkoli, in se zadeva lahko zvede. Ne? Skratka, precej drugač, kot to zahtevajo neke produkcije koncertnih turnej. Zdaj seveda to je tudi ni nujno res, ne? Imamo vse več seveda tudi elektronskih izvajalcev, ki imajo zahtevno produkcijo in ki ni nujno, da so komercialno blazno uspešni, kot recimo Aaron Tobin, ki že dve leti tura s projektom, za katerega ima blazno pač video opremo, malo posebej pač svoj sistem, ki seveda vleče za sabo tudi so transportno logistiko in je zaradi tega dodatno toliko drag, ne, se pravi tistih 30 tisoč evrov, kako zahteva, ni to zdaj, da bi on pobasil žep, ampak enostavno stane že sam transport in produkcija in ljudje, ki stojijo za tem in tudi razvojem opreme, pač predstavljajo ta strošek. Isto je s Plastic Manom, za katerega smo se tudi pogovarjali dve let nazaj in je cena zaradi njegove pač tržne vrednosti oziroma potencijala, ampak zaradi tega, ker ima v tem projektu v bistvu je razvil pač ta kompleksen sistem ekranov, screenov in softvera, ki pospremlja njegov live nastop in to seveda stane. Tako da Justice pa pač niti ni to produkcijsko zadeva kočljiva, kakor je pač njihova tržna cena seveda pač toliko velika, da zadeva ni blazno fleksibilna. No, ampak to, glavni razlog, zakaj sem razdelil prejšnji nivo, skratka underground in zdaj elektronsko sceno, je to, da so vsem do neke mere, te nivoje so vsem se da dosti bolj fleksibilno in pač dobiti izvajalce. Medtem
ko če gremo na koncertne turneje, ali za to srednjega, večjega obsega, to, kar recimo je naš domet tukaj v Šiški, kar organiziramo, je, so turneje manjšega do srednjega dosega, praviloma. Tukaj seveda so zadeve dosti bolj kompleksne. Pač seveda tukaj so stroški, ne samo honorar, ki že sam po sebi so, honorari so čedalje večji in celo v nekih primerih za njihove lastne agente že grejo pretirano v nekem nedosegljive višine. Stroški imajo že sami izvajalci s tem, da v bistvu postavijo produkcijsko turnejo na noge. Strošek je seveda, mislim, že pač avtobus, ki se ga renta, je to tovornjak, so to trije tovornjaki, vsa oprema, se za celo turnejo se renta, backline, skratka oprema, glasbena oprema in tako naprej in tako naprej. In to so stroški, ki jih seveda more izvajalce oziroma pač njegov management pokriti s tem, kar dobi na turneji kot to, kar plačamo mi kot honorar. Zaradi tega so seveda pač poskušajo te turneje zgraditi tako, da stroškovno, tudi kar se tiče transporta, da so nekako ekonomsko in ekonomično zastavljene, skratka, da ne bojo skakali od Amsterdama do Moskve, ampak da bojo od Amsterdama šli v Brusel in z Brusela v Pariz in z Pariza v Ženevo recimo, ali pa tudi ne, pač gledali bojo, da bojo povezali mesta, ki so nekak glavna mesta glavnih tržišč, ki so, kar se da pač blizu skupaj, da tukaj zadeve pač pridejo finančno skozi. In tukaj seveda je povpraševanje koncertnih promotorjev, organizatorjev, ki hočejo tovrstne bende precej večje od datumov, ki so jih oni možni izvesti na eni posamezni turneji. Zaradi tega pač za kot izvajalce čakamo tudi po par let, pa še zmeni nujno, da se bo zadeva izvedla. Takole, pa gremo še enkrat probati razdeliti malo zadeve na, ja, smo rekli, ja, skratka, akteri, ja, ki so vpleteni v celoten proces in potem bomo širi sistematično še dejavnikom. Tudi, če imate kakšno vprašanje, vmes, dobrodošli, seveda. Ja, prvi v verigi je seveda izvajalec, artist in tako je z njim povezan management. Praktično management je izvajalec je tisti, ki funkcionira v imenu artista in ki mu pomaga zgraditi strategijo celotne kariere, kar presega v bistvu tudi ta nivo, v katerem beseda teče danes. Se pravi, se odloča tudi, katero založbo ne bi izbral, se pogaja z njo, ravno tako svetuje in se pogaja z booking agencijo, PR in tako naprej. Skratka, celotno nekak infrastrukturo, ekipe in povezanih servisov okoli izvajalca, zato skrbi pač menedžer izvajalca. In management izvajalca je tudi tist, ki potem preko booking agenta, komu booking agent že filtrira ponudbe, ki so recimo sprejemljive, management je tisti, ki potem odloči, ali bo konkreten datum in konkretno ponudbo za konkretno mesto potrdil ali ne. Ravno tako iz tega naslova prihaja artikuliranje pač vseh tehničnih, potovalnih, hospitality zahtev. Skratka, če je izvajalec, ne vem, alergičen na glutensko hrano, bo rekel to svojemu menedžerju, da vstavi v rider in se bo potem promotor s tem zafrkavil, ki je dobiti te neglutenske kruhke in tako naprej. Ja, prišli smo v bistvu že do booking agenta, ki kaj še bok, zakaj
zaradi tega, ker pač se okoli njega vse stvari več vrtijo, kar se tiče sploh z vidika recimo mene kot promotorja oziroma organizatorja. In ja, tukaj so relacije so precej v bistvu neenake. Kot rečeno, pač popraševanje je toliko večje od ponudbe, od možnosti bendov, da izpolnijo pač vse zahteve oziroma vse pač prošnje za koncerte, da enostavno pač govorimo o tej plasti res večjih in želenih aktualnih bendov, da enostavno agenti ne rabijo promotorje, sploh če prihajajo iz teh koncev, ki pač niso jih neki glavni target market za njih. Ne. Booking agencija, ne, pač zbira na podlagi plana, touring plana, ki agentu predloži management benda, zbira ponudbe za določen področje, a je to Zahodna Evropa, je to sam UK, a je to Amerika, ponudbe in na podlagi tega potem, kakšne so te ponudbe, koliko so visoke, odredi pač, koliko bo datumov vzela, odreže pač tiste najnižje, sprejme najvišje in to je več ali manj to. Zelo pač poenostavljeno, ampak v veliki meri je to to. Zelo preprosta logika. Booking agenti, pač več ali manj imamo dva področja na svetu. Ne. Eno je Amerika, drugo je pa ja, za Američani RAW, pač, ne, vse ostalo. Rest of the world je ta RAW. Ne. In pač ameriški agencije imajo Ameriko, tam je pač posebno področje in tukaj se pač evropski agenti praviloma ne vpletajo in pač enostavno nimajo tega terena pod nadzorom in obratno mali v bistvu primeru, da bi ameriški agenti imeli čez področje v Evropi oziroma tudi kje druge. V glavnem skratka so samo ameriški agenti, ki bukirajo bend za ameriško področje in pač v glavnem angleški agenti, ki bukirajo bende za naprej Anglijo. Ogromno je primerov, ko bend sploh na začetku karijere oziroma, ko je za novo ploščo, gre samo na angleško turnejo, ali pa naredi Anglijo, Irsko, mogoče kakšen datum ali dva, Amsterdam, Brusel, Pariz, Berlin že ne več in potem Amerika ali naprej Amerika, odvisno spet od datumov izidov albumov, ki tudi niso nujno isti oziroma so praviloma različno v Ameriki in v Evropi. Na podlagi tega se potem začnejo graditi datumi turnej. Ja, in razdelitev pač UK oziroma angleške, britanske agencije in evropske, kar je spet v glavnem, no, je tako, da pač UK obvladuje log je rekel 90%, to je ta procent je zelo neznanstvena, ampak je pač ocena in mislim, da je kar približno točna. Skratka, UK ima pod kontrolo tržišče, zakaj? Jaz mislim, da tukaj, ki je blazno spraševati, se nima ok. Pač UK je že sam pač produkcijsko band, izhajajo s tam, tradicionalno je to in tržišče in pač scena, od kjer prihajajo recimo polovica bendov, ki imajo neko svetovno zvezdniško vrednost. Publika angleška ne samo, da pokupi karte festivalov, ki se razprodajajo v Angliji tudi v par urah, ne, ali pa minutah celo, ali Glastonbury in tako naprej, ampak je vse bolj v bistvu tudi publika, ki rešuje evropske festivale. Ne? Skratka, če boste šli v Barcelona na Primavera Sound, ali če boste šli tudi na Exit, konc koncev, boste imeli tam skoraj do vsega drugega angliško govoriške oziroma angliške. Tudi na Hrvaškem po
poznamo zdaj vse več festivalov, ki so v bistvu organizirani strani Angležev, promovirani na otoku, ki v bistvu programu sami angleški izvajalci in ki imajo tudi do 80% angleške publike, ne, ki jo vozijo. Skratka, je tako močen teren, da dejansko imajo tam skoncentrirano tak del industrije, vključno z agencijami. To je recimo sam takole za, kot zanimivost, 7 agencij, Creative Artist Agency, Koda, Primary Talent, International Talent Booking, 13 Artists, X-Ray Touring, William Morris and Daver in 8, recimo, ki ima bolj elektronske zadeve, sem še 8 dodal, 7 velikih se bolj slišice, Elastic Artists. In več manj si lahko zihar, da če pride neka nova zvezda, nek nov band, ki je katerega se začenja prah dvigati, si skoraj zihar, da je že končal v rosterju ene od teh založb agencij. Tako da tukaj se v glavnem vrtijo zadeve in tukaj imaš ljudi, ki v bistvu imajo v svoji ponudbi tudi po 5 do 10 več mega zvez. Ne? To tudi vpliva potem na njihov način komunikacije in tako naprej. Kakšno vprašanje na tej točki? No, če ne, bi malo predstavil, kako izgleda ta komunikacija, ki je dosti zanimiva in zelo enoznačna. A skratka, ko se enkrat pač, ne, greš poskušati dobiti band, ki je pri eni od teh agencij, recimo, imaš potem te variante odgovora. Skratka, na začetku sploh, ne, ko začneš in ko ne vejo zate, od kje si prileto, kaj si, kaj delaš, kakšne so tvoje reference, je zelo možno, da boš ti nekaj časa prazno, oziroma skoraj zika, da boš prazno mail pošiljal. In potem boš lahko zadovoljen, ko bo prvi nov prispel. Ne? Prvi nov in potem imaš variacije. Ne? Skratka, not available for this period. Skratka, pošleš mail, ali ok, recimo do konca pred poletjem oziroma letos, not available for this period. Ok, try again. Not available for your region. Ok, takrat tudi čekiraš, a so zihar, kjer je naš region. Mi nismo blizu Latvije, mi nismo, ne mejimo na Poljsko in tako naprej. Region je tudi, če pridejo band v Italijo, na Dunaj in tako naprej. Tako da poskušaš še enkrat. No, not available for your region. Not available, contact me later. Ok. No plans for the moment, we'll keep you on file. Ta je tudi, mislim, da imajo po mojima kar te automatske odzivnike doskrat. Sve tako zgledajo. No dates available for this tour, maybe in the fall. En, ki je zelo pogost, je povezan s tem, da dejansko, pač kar se tiče Summer Festivals, dejansko se koncertne turneje in availability, skratko dostopnost izvajalcev, se koncentrirajo vse bolj na poletje. Ko vsaj, recimo za nas, ko smo pač indoor dvorana, predstavlja velik problem. Pa ne samo zaradi tega, ker pač smo pač dvorana in ne odprt prostor, ampak zaradi tega, ker v Ljubljani pač ni publike čez poletje. Oziroma je več manj jezune in tako naprej, tudi mediji so več manj v nekem hiberniranju, tako da čez poletje, razen če mi nekaj res izrednega, se praviloma ne gremo tega. Ne? Naredili smo pa par izjem, Interpol so bili avgusta 2 let nazaj, oziroma let pa pol, in eventualno delamo pač v prvih 2 tednih, prvem tednu, mogoče prvih 10 dneh julija, potem pa zadeva se res že razpusti in je zelo težko še loviti publiko, tudi če so to največji fani. Tako da to je dejansko je vse večji handicap. In ja, no, mislim, v glavnem res imajo, tudi agenti imajo problem z managementi bandov, ki zahtevajo, da enostavno, tudi če gre to za band, ki je praktično naredil
prvenc, pa je to recimo en nahajpan pa uspešen prvenc, dajo agenciji navodilo, zrihtite nam pač par dobro plačenih špilov na poletnih festivalih, ker na festivalih lahko računajo več, lahko jih vidi več publike, tudi zaradi pač vsega ostalega programa. In dosti meri tudi preskočijo sploh klubsko turnejo pred tem. Ne? Kar ima tudi pol efekte, ne samo na to, da ti ne možeš benda dobiti, ima efekte tudi na to, kako se ti bendi konkretni tudi koncertno razvijajo, na to negativne efekte, kar se tudi sami agenti že začenjajo pritoževati in poskušajo vplivati na managemente teh mlajših bendov, ki so tretirani kot the next big thing, ne vem kaj, da jih vse en preden jih dajo na velike festivale, da jih spustijo na par klubskih turnej. Včasih se zelo zgodi, imeli smo primer tukaj z White Lies, 2 let pa pol nazaj smo jih imeli in je v bistvu bila situacija taka, da je koncert je bil v bistvu zunanji organizator, ni bila naša produkcija, ampak je zagrebški organizator je na foro, da jim je predložil pred izidom mnoga albuma, jim je predložil, da lahko pridejo narediti 4 datume po Balkanu, narediti se Skopje, Ljubljano, Zagreb in Beograd, kot nek testna turneja, skratka kot nek testni teren tukaj pač ne, v rovu, rest of the world, skratka, kjer ni soje žarometov angleških medijev, da testirajo enostavno svoj novi material. Na tak način recimo tudi se da so te neke finte pogajalske in mamci, na katere recimo se včasih celo da kaj zmen, da dobiš eno močnejšo ime. Kje smo? Ja, seveda pač tukaj imamo še en možen odgovor, da se pač agent že pogovarja z kakšnim drugim promotorjem. To je še v redu, če ti omen, ne? Ampak doskrat ti tega ne omen, čeprav vse recimo, da se za en band, ki se za katerega se jaz zanimam, se agent v istem času pogovarja z nekom drugim Slovenije, meni tega sicer ne pove, ampak me vpraša enostavno, kakšna je moja ponudba, oziroma mi pove in pač pričakuje, da bomo zdajle dvigali ponudbo in se šli dražbo, kar je seveda za tukaj za sceno, koncertno in za dostopnost potem bendo in kar precej destruktivno, tako da se poskušamo v največji možni meri tega izogibati in če le imamo informacijo, kdo naj bi ta drugi bil, poskušamo nekako to zadevo rešiti tako, da pač ne pride do tega cenkanja. 6 numbers offers only, to je tudi ne, skratka 6 cifer evrskih ali pa dolarskih, v vsakem primeru so to velike cifre. To se zelo hitro se pojavi že pri prvencu, recimo DXX ne, je bil en band in to 2 let nazaj smo dobili pač informacijo, da so na voljo za turnejo, za nastop, ampak pač zraven pripis 6 numbers offers only, točno tako, kot je tukaj. Tako da, za takrat je bilo to že kar precej, ne? In tudi zdaj so že bendi, ki so praktično še pred releasom svoje plate, Lana Del Rey je tudi en tak primer, ko je seveda pač popularnost šinila, še preden je izdala album in je, so ponudbe že v 6 številkah. Tako da tukaj se tudi skrivajo odgovori, zakaj tovrstnih artistov pač tukaj ni. No, to so pa pozitivni odgovori, ne? In pač, ok, what do you have in mind, ne? Za kakšno prireditev, treba je povedati več pač o tem, kakšen je prostor in tako naprej, ampak to jih v resnici ne zanima, no? Zanima jih pač ponudba. Tukaj pa zdaj se je treba znajti, ne? Treba se znajti pač informacije zdaj, kakšno ponudbo dati, ne? Če daš premehno, pač je to zadnji odgovor, ki zgodil bo od tega agenta.
Preveliko verjetno ne boš dal, ne? Mislim, ker pač enostavno ni računice. Zdaj, kako začunati, kako najti zdaj neko ponudbo, ki recimo je svoje strani še zmeri nekako rentabilna, hkrati pa bi lahko bila realna, tudi z vidika agenta. Tukaj si pomagamo pač z informacijami od kolegov, za katere recimo vemo, da so bukirali, se dogovarjali z te zadeve, oziroma s kolegi iz drugih sorodnih recimo dvoran. Konkreten primer recimo z kolegi iz mačarske dvorane A38, smo že parkrat imeli tako situacijo, smo mi bukirali zadevo, pa so oni bukirali zadevo, pa smo si potem zmenili informacijo, koliko pa to stane, a misliš, da bi se dal tole še k nam pripeljati in že dvakrat, trikrat smo realizirali tudi potem sodelovanje. Če nimaš teh možnosti, potem te ostane sam še, da greš gledati pač turnejo konkretnega artista, kakšnih placih se pojavljajo, s tem kakšnih, mislim predvsem na kapaciteto, skratka, če veš, da je kapaciteta kluba 2000 ljudi in da je karta za koncert 30 evrov in da je sold out, že potem veš, da v bistvu, mislim, z kapaciteto 1000 ljudi, kakor imamo tle, nimaš kaj dosti praskati. Razen, če oni res ne rabijo prostega datuma, kar se zgodi pa tudi enkrat na vsake toliko. Ne? Recimo, koncert The Cooks smo dobili na tak način lansko leto, ki je bil pač en od fenomenov slovenske koncertne produkcije v bistvu zadnjih let, v tem smislu, da se je razprodal 2 meseca prej in to v borih 6 dneh, kar se sicer žal skoraj da ne dogaja, oziroma se ne dogaja, vsaj jaz ne vem, za zadnji koncert, da bi se tako hitro razprodal. Ampak ja, v Palu je pač imeli smo enostavno srečo, da smo imeli navezan z pač informacije in agenta, s katerim smo že sodelovali in so rabili termin, mislim, da med Dunajem in nekje v Italiji in so prišli za, v bistvu, za njih smešno ceno špilat sem, ker drugače pač enostavno bi jih več stalo, če bi imeli day off. In na te stvari tudi poskušamo loviti pač agente oziroma izvajalce. Skratka, vidimo tudi že postavljeno turnejo, pa vidimo, da je med Milanom pa Münchnom ali pa Milanom pa Dunajem, da je še luknja ali dve, skratka dan ali dva, ki recimo ne, nista očitno day off, ker treba je vedeti vsakih 5, 6, 5 dni. V bistvu band mora imeti ne samo zaradi tega, da se oni pač sami glasilke spuščijo, ampak enostavno pač šoferi in tako naprej, celotna logistika stoji za en dan najmanj. Tako da poskušamo pa tiste dni loviti, ki očitno niso zapolnjeni še v turneji, pa bi eventualno s pričo bližine lahko prišli prav tudi bendo. Tako da to je to. Konkretni primeri. Aha, tukaj sem mislil en mail pokazati, ampak mislim, da tukaj ne bo šlo. No, skratka, zdaj pred kratke sem poslal mail za Grizzly Bear band in pač agentu, s katerim v bistvu že delamo in s katerim so v bistvu že poslovne zadeve so v teku tako naprej in kredibilno z naše strani ni vprašanje, ampak to pač nič, ki dosti ne pomeni, enostavno pač ga zanima za dostna cifra. Moja ponudba, na mojo ponudbo je odgovoril s 3 besedami in sicer we will pass, kar pomeni v redu je, naslednji, prosim. Ko sem ga vprašal nazaj, koliko več bi pa mogel ponuditi, da bi pač bila sploh razlika oziroma bi lahko prišlo v postel, je lihtko mi pač 3 vrstičnice v poslovi in sicer a lot, double. Tako da je to to. In pač, mislim, tukaj ne, enostavno ni drugih računic, smo še tako lahko dobro si dobali za koncert, da ti 3 karkoli zanimajo jih številke in to zadostne.
in da če možno še večji kot zadostne. Ja, no in to je to, pač enostavno, mislim, te ljudje so res, mislim, če ima človek pod kapo Franz Ferdinand, Arctic Monkeys, Interpol, Paula Banksa naenkrat in še 20 drugih bendov in to za cel svet, ne, razen Amerike, se pravi UK, Evropo, oni rihtajo tudi australske, južnoameriške, japonske datume, azijske in tako naprej, mislim, te ljudje res nije dolgčas. Tako da, pač, ne, do tega jednostavno tukaj zelo težko skozi skrbiš. In dejansko tudi bolj bežijo od promotorjev, kot da bi jih iskali. Ne. Oni imajo za te svoje glavne artiste, imajo te glavne trge imajo pokrite, vejo, preden sploh se objavil pač možnost oziroma informacija, da bo določen izvajalec na voljo za turanje, že imajo oni šlihteno zadevo, neče imajo. Skratka, imajo oni, vejo, UK 10 datumov, ki bojo sold out, grejo, se pravim, Amsterdam, Pariz, Brusel, Luksemburg, to je vse tam na kupu, so mehne države z veliko kupno močjo, lahko razprodajo 2000 dvorane in tako naprej, Berlin in se niti ne spustijo do Dunaja, mogoče Milano in that's it. Tako da pol mi čakamo na next round oziroma tretji, četrti krok. In to ne govorimo samo o zdaj nekih blaznih zvezdah. Ne. Jaz recimo en band, Battles, so igrali tukaj tri leta, dve let nazaj. Pet let je trajal, ne, da sem pač od prvega maila in prve prizvedbe, 2006 sem jih videl v Berlinu, še preden so izdali ploščo za potem pač major neodvisno založbo Warp. Dobil sem kontakt direktor benda, sem se z njimi pogovarjal, prišlo je celo do tega, da mi je en kolega z Ljubljane rekel, da so ga klicali z New Yorka, enega kolega, ki je očitno pač bil tudi znan s tog benda, in da ga je klical in da mi je preveril, ne, da mi je preveril, kdo sem, kaj počnejo, sem kredibilen in tako naprej. Skratka, je bilo to že, ne, že velika zgodba, v bistvu preverjanje, zdaj kdo je ta, ki hoče pač band spraviti na Divni Balkan. No, in potem se je pač njim zgodila pač večja pogodba in tako naprej. In skratka so od takrat, mi smo imeli že dogovorjen, da pridejo v Ljubljano za nek pičko honorar 2006, leta 2006. In potem pač enostavno založba zaprla vse dogovarjanje in temperala turnejske plane, tako da jih potem vzhodno od Berlina in južno od Minhna ni bilo vse dopredlani. Ne, ni bilo, enostavno pač niso bili dostopni. In to je to v bistvu, no, mislim, s tem se soočamo. Enostavno to so pač objektivna dejstva, ki potem tudi vplivajo na to, ali bo zadeva se zgodila ali ne. Ja, seveda obstavljajo evropske agencije, ki so seveda, mislim, s katerim komunicirati nepremogljivo je balzam za dušo, naspravim pač komunikacijo z angliškimi bookerji, ampak seveda pač imajo dosti manj vznemogljivo, mislim, imajo super bende, ne me ne robijo razumeti, ne, so super, če dalje več, zdaj smo bili tudi s kolegi tukaj na festivalu Eurosonic v Belgiji, ki je v bistvu festival, ki je narejen in fokusiran na evropsko kontinentalno produkcijo, skratka brez oziroma z minimalnim deležem angliških bendov in še te angliški so več manj pač neki upcoming bendi, skratka fokus na evropsko kontinentalno produkcijo, bendi iz Finske, Skandinavije, Beneluxa, Italija in tako naprej, skratka, res dobri bendi, ki imajo tudi nek back infrastrukture, tudi industrije, promocije za sabo. Mi smo gostili Stonce, Evert and the Two Dragons, ki so bili zmagovalci, eni zmagovalci tega festivala. Smo jih gostili v decembru, maja imamo French Films, Finci, ki so roundkogli, na tem Eurosoniku so krasno skozi prišli in tudi med zmagovalci.
Skratka, ogromno je nekih dobrih bendov, problem je pač seveda, kako spromovirati, recimo tukaj, ali pa tudi, ne vem, na Dunaju, ali pa Budimpešti en tak band, kako pač privleči folk, da bo prišel gledati en band, ki je pač iz Estonije in ki nima nekega zadostnega hajpa okoli sebe. Ampak imajo ogromno, ogromno teh kvalitetno bendov in pač iščemo načine, kako bi lahko več te produkcije tudi spravili sem in ne sam tako, da jih postavimo na odor, ampak da dejansko vzbudimo nek interes publike tukaj, kar pa seveda ni odvisno samo od organizatorja, promotorja koncerta, ampak od tudi drugih dejavnikov v sceni, predvsem medijev. Ne? Ja, vmes, recimo to je v klepaju, zakaj? Ker to pač ni nujen element oziroma akter v verigi bukiranja benda. Dosti se zgodi, kot rečeno, se pač najde se nekdo, ki hoče bukirati določen bend za več špilov v regiji in potem se dogovarja z agentom, ponuja, prodaja pač, ne vem, 4 do 6 špilov za določeno regijo, ali je to ex-Jugoslavija, ali je to Italija, plus, evo, recimo, danes sem bil v kontaktu z enim italijanskim kolegom, za katero se dogovarjamo za par koncertov, tudi kar zanimivih imen, in ki funkcionira na ta način, enostavno dobi boljše pogoje, manje stroškov s tem, da pride bend v regijo, in na ta način se lahko zadeva tudi potem, koliko to kredibilno izvede. To je to. Ja. No, zdaj je sam takole, ker je že pač v modi, da organizatorji festivalov in koncertov najavljajo ne program, ampak s kom vse se menijo, da bo mogoče nastopil. Sam kratek prelet. Ponud poteku, ki so zdaj samo v zadnjem mesecu z naše strani prišle. Evo, bendi so Dead Grips, Django Django, Danai, Arctic Monkeys, Grizzly Bear, Tame Impala, Daphne, Caribou, Fortet, Hertz, Haim, Moe, Leskop, Toy, Skip and Die, CNR, Palma Violet, Mikhail Paskalov, Martina Topliberg, Gang of Four, Down, Vladislav Delay, Lore Hello, Jim Jones Review, Nadia, C2C, Woodkit, Mets, Kurt Weill, Fiona Apple, Dr. John, Block Party, Churches, Dutch Uncle, Smart Kimby, Everything Everything, Jake Buck, Bonobo, John Hassel, Fuck Buttons, Ganja, Sufi, Mum, Moon, Deep Valley, Potter's Head, Foxy Jam, Bleak, Karen Park, Incognito. To sam v zadnjem mestu, recimo, so bi zadeve ali postavili ponudbe oziroma popraševali oziroma so zadeve v toku. Zdaj, če bo 5-10% od tega se realiziralo, bo dost in bomo lahko srečni mi in boste mogli biti srečni vi. Tour manager, ja, to je še en od členov v verigi, ki sicer ni toliko pomembno za samo bukiranje, ampak potem pač prevzame komunikacijo, ko je enkrat zadeva potrjena, se pravi, se band potrdi. Tour manager je šef logistike operative na turneji, on ima čez vse pač, kar se na busu in kamionih na turneji dogaja, on je tisto komunicira in predstavlja izvajalca, ko pride v gostujočo bajto, on je tisti, ki pač, če se band dan pred koncertom spomen, da ne bo pil vodke, ampak viski, da to skomunicira z promotorjem. On je tisti, ki če se izvajalc, kot primer v Trikija, spomni en dan prej, da ne bo imel tai chija, ampak akupresuro, da se to hitro zamenja. In on je tisti, ki te potem po koncu koncerta pride potrpljati za ramo in reče, koliko ste pa kar prodali, dajmo zdaj na plano izkupiček in da vidimo, če lahko še kaj več iztržimo iz tega. Ker je doskrat namreč tako, da ceno, ki jo ponudaš, ni fiksna cena, ampak moraš pristati na to, da band poleg fiksne cene, poleg
cene, skratka garancije, pobere še 70, 80, 90% po odbitju stroškov vsega profita. Lokalni promotor, to smo pa mi. Ja, lokalni promotor ima pač na ramah, v bistvu ves rizik, finančni, vso promocijo, tukaj zdaj pač strani agencije dobi materijale, kako jih dobi, potem pa se s tem mora znajti, seveda tukaj zelo redko govora o tem, da bi dobil kakšne CD-je, boh ne dej, vinilne plošče, karkoli, pač to se mora znajti, kakor ve in zna, dobi pač digitalizirane mogoče komade, mogoče fotke in tako naprej in potem je celoten vložek seveda promotorjev, celoten rizik, če se koncert proda v zadovoljivi meri, pač se bo mogoče pokril, če ne, pač puši finančno bremen rizik, izvedbo na dan koncerta, jasno, publika, polno praznega. Evo, ja, to je pač najbolj triki moment, ne, zdaj, seveda, ne, če bi lahko računal na to, da bo določen izvajalec razprodal dvorano, ne, če to razproda na Dunaju, pa če razproda v Zagrebu, recimo, pa bi mogel tudi tukaj, ampak ni zmeri tako. Ne. Oziroma, večina mi ni tako. Pač vsak market, vsako koncertno prizorišče ima neke svoje specifike, neki bendi grejo skos, neki manj, neki sploh ne grejo, neki, kar bo v Zagrebu napolnilo, tle ni nujno, ali pa sploh ne. Tako da zdaj, ja, kako zagrabiti tole, ne? Kako pač in kako iti recimo iz tega nekega mindseta, da se te osebno, pač ne govorimo o okusu, ampak se ti zdi, da to bi mogel pač posod dela ta bend, ima promocijo, govori se, pa pustimo zdaj pitchforke, anime in tako naprej, ampak je prisoten, ampak potem pa proda vsega skupaj, ne vem, 300, 400 kart pri nas. In pol, ne veš, ne, kje je na robe šlo. Ne. Mi smo delali za The Cooks, ne, ko smo razprodali, smo delali na licu mesta anketo med obiskovalci, ne, smo poskušali pač dobiti, predvsem to recimo pri Cooksih je bilo zanimivo, da je to prvič, to je bila res mlada publika. Ne. Nimo tele, mislim, vse je fajn, da jaz vidim pač kolege iz moje generacije, ki smo v 90-ih še skupaj hodili na koncerte in tako naprej, super, ampak da je pa več kot 50% v bistvu te publike, ne, da ne govorimo 70%, da je, kaj je konc, že? A je to ni ura, peti že. Ok. Ja, kako končam, ja. Ni problema. A ja, tonski bomo začeli delati, ne? Draga, imaš koje pitanje? Ne. A? Na angliški. Na angliški, ja. Može. My favorite communication with the agent that you missed is when I was trying to book Laurie Anderson and the agent becomes suddenly concert critic and tells me you should book Lily Allen. Come over here. Lily Allen is the hot act. You don't know this in Serbia. You should book Lily Allen. And I booked for Laurie Anderson. So it happens sometimes. But the bottom of the line is they try to sell the whole roster. When they don't have the one that you're looking at, then they send the whole roster. You should mention this in. Yeah. Draga Abzržič, Dom omladine, Exit Festival i tako dalje. Dobrodošao, velikom. Prosim. Jel bi sad nekaj prašao, na kaj se organizacija na to tiče, pa ne zdaj na Kino Šiška, ampak recimo primerjava med slovenskimi pa hrvaškimi organizatori. Kak se lahko recimo Arkad Fire se dobi po takih smešni ceni tu prej? Kako so oni vedeli, da pa oni za Slovenijo? Recimo pa današnjo. A veš, po kakšni ceni so dobili? Ne, ne vem, ampak v medijih je bilo, da je zelo tako, kot so bliže na znanje te pokera, ko pa so prišli v Zagreb, je pa so bliže znanje. Misliš, da je The National? Da, Arcade Fire, ne The National. Zdaj je zadnjično in Music, dve let nazaj. Ja. Ne, oni so jih pokerali, mogoče preden so dobili Grammy, ampak Arcade Fire so bliže zelo, zelo znanje takrat. Ne? Tako da tudi mislim, da ni bilo, ni da to smešna cena, ampak je bila
ker Visoka je pa to, dejstvo, da je to festival bil, ne, pač na festivalu je to vsem drugače in festival vse takrat, Eden Music Festival bi imel pokrit večino honorarjev, ne, oziroma stroška, ki jih imel s honorarji izvajalcev od strani glavnega sponzorja. Ne. In tako se ponovati tudi te festivale dela, da enostavno, da sponzori moraš pokriti honorarje izvajalcev, da ti potem to, kar dobiš od kart, ostane za pokrit vseh drugih promocijskih, produkcijskih stroškov in tako naprej. Ne. Jaz sem hotel še na hitro pač iti skozi primer, recimo nedavnega koncerta Paula Banksa, Madonna, se nisem niti na pol prišel, lečem. Ja, vsi smo vse povedali že. No, to je recimo en primer, ne, pač koliko band recimo tudi vlaga sam v svojo turnejo, ne, v produkcijo. Coldplay, ne, mogoče kdo bil na koncertu kakšnem od njih, ampak oni so imeli pač te Xylo Band, skratka te zapestnice, ki so imeli čipe ugrajene in ki so v bistvu na musko oziroma na nek kontrolni message so reagirali kot light show, skratka vsak od obiskovalcev je dobil to zapestnico, ki so jo razvili prvo posebej za to turnejo in ta zapestnica je stala, ne vem, 3 funte cirka. In to je Coldplay, skratka band je zakupil za vse koncerte, skratka za vsakega obiskovalca, če je bilo 50.000 ljudi, so oni vložili 150.000 funtov na koncert, bands, ne, zato, da so imeli večji, boljši, najnovejši, ultramoderni show, ne, skratka, se treba zavedati, da od teh 100.000 in milijonov, ki jih dajemo za te bende, je dosti tudi, oni dajo pač v razvoj svojega šova, kar je na tej sceni zdaj vse bolj pomembno. Ne? Ni za dosti, da igraš svoje hite, ampak mora zraven še vse špricati in prsketati od lučk in vsega Boga. Pa gremo proti. Ja, no tole sem hotel pač. Evo, za Paula Banksa, na hitro, ki se je zgodil v soboto. Ponudba za koncert je v bistvu prišla strani agenta. Aprila, konc aprila, ne? Zakaj? Zaradi tega, to se pač več manj se ne dogaja, da ti agent pošlje ponudbo, ampak mi smo jih imeli na, pač Interpol smo jih imeli, oni so bili zelo zadovoljni in Paul Banks je hotel delati z istim promotorjem, kakor je že delal v Ljubljani. Ja, evo, to je bila komunikacija. Jezik takrat še ni bil najavljen, tako da ne veš, kaj bo ta album naredil. Lahko bi bil totalni hit, bil je pač to, kar je bil, nič posebenega, nič kaj dosti ni zgodil, imel je srednje do pretežne recenzije, neke vlastne dodatne baze, ni prodobo, ampak takrat pač to ti kalkuliraš, ne, in ne veš, ne. Hotel so 12 do 15 jurjev, mi smo rekli, pa od tega računali smo, da bo vsak četrti Interpol fan ali pa recimo vsaj fanica prišla na koncert, tako da to je nekako bilo make sense. Minul je mesec, dva, sred junija pred datuma, drugi firmer, sem rekel ok, zasvinčili smo. Dva meseca sta minila, sem rekel, verjetno se pozabili, premalo smo ponudili. Ok, še držite 2. februar, ja, in 16. Pa sta potem še bonus, 10 evrov na vsako prodano karto na 750, mi smo rekli ok, ampak na 800, bla, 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 in 16.8. pač prodano, ok, in potem pač komunikacija stekla, 200 mailov se je izmenjalo in tako naprej, na vse te teme, da ne morim naprej, skratka, to je bil rezultat. Zdaj le, mislil sem jih v stroškovnik, da vam predstavim, kakšen je bil finančni rezultat tega, ne, sicer to zgleda lepo, ne, ampak prodanih je bilo 291 kart, ne, in vse o svemu z celotnim stroškom, ki v bistvu relativno ni bil velik, tudi promocija se ni blazno, mislim, da smo imeli cirka 500 evrov promocijskih stroškov, se ni nekaj blazno, se nismo izprsili tukaj, ampak finančni rezultat je bil minus 5490 evrov. Tako da, ja, mislim, še za 1,5 ure, no.
Naslednjič. Še kakšno vprašanje? Karte pa potalajo po raznih mailih, tako da dejansko se tudi delo, da se nekaj. Škoda dela. Sam to. Ja, škoda dela. Mislim, pač, le, če bi jaz imel kakšen pliv, ne, bi mu to prepovedal. Mm. Še kakšno? Kako se poznebiš, tako da mogoče drugi slišijo, kako se znebiš lokalnih teh posrednikov, recimo, kot ti ne na zadnji si on, kako si rezident, ne? Razumeš? Kako misliš posebno? Agenti imajo svojega človeka. Recimo, ena oseba v Ljubljani dela za enim booking agentom. Ampak ta booking agent, ona edino, kjer lahko agent bookira, je recimo Šiška. Ta oseba. Ne? Zakaj bi ti zdaj plačeval več? Oziroma, veš, cene rastejo, več ljudi v verigi. Ne? Oziroma, lažje se zbija, ne, v končni fazi. Nisem čisto razumel zdaj, le. Sorry. Ti znaš pa več. Več člena v regi, ne, to hoče. Ja. Nočeš z imeni operirati, ker pol tebe odkoj vse jasno. Mene samo zanima, kako se zmenite med sabo, ne. Ja, se pravim, mi se poznamo se vsi tukaj, ki smo aktivni sceni, sploh v tem pač nekem alter, indie, pop, rock diapazonu. Tako da z enimi se pač zelo hitro se zmenimo, se dogovorimo za koprodukcijo, sploh če je recimo, če je jasno, da je Kino Šiška najbolj primeren in najbolj smislen plac, ne, kot prostor, ne, za izvedbo koncerta in gremo potem poskušati pač skupaj narediti, skratka, da ne dela on ali mi sami, ampak da naredimo skupaj. Tako. To je to? Ja, jaz bi se še nekaj vprašal. Zakaj so recimo pa ene Udine tok koncertno močne lahko? Mislim, razlika je 100 km, cirka, pa manjše mesto, ne? To je zanimivo vprašanje. Vem, zdaj jaz nimam podatka, ampak vem, da recimo za te večje koncerte, ki so, ne, tudi ta Vilamanin in to, ne, in tudi na trgu, mislim, da so imeli odzvonje neke koncerte večje, mesto dost, da. Imajo župana enega, ki je zelo pač kulturno-umetniško naklonjen, navdahnjen in tako naprej. Mesto precej prispeva, hkrati pa očitno tudi uspejo, mislim, pač imajo neko kulturno moč, iniciirajo tudi na našo publiko konc koncev. Vse so imeli in za Radiohead in za marsikateri koncertom precejšnji del Slovencev. Kako? Poporočstvo, stric. Tudi. So v bistvu pa nam še skoraj malo probleme, s katerima sem totalno navajena, pa da Zagreb, Dunaj, Italija. Če pride stvar v Slovenijo, se kar šokira. Sloveš to, mislim, zdaj sem dajal te primere iz forumov. Med drugimi tudi ni bil ena, pa kaj par, da bojo raj šli v tujino. Da pri nas je itak kmetija, pa da bo slab sound, pa da ne vem kaj. Na skratka je slabš, če je doma. Mislim, pač taki odnosi, ne vsi, ampak predvsej jih je taki, ne. Tako da to je tudi, ne, pač tukaj ta mentaliteta seveda prispeva k temu, da je težko delati tako. Mogoče je samo malo problem, da je to malo pozen k nam prišlo, ne. Mi se to vedno zame kot avanturo, da nekam greš, ne, cel event. Tako da včasih je to malo smišen, ker greš tam.